Nina Planinšek, v Mariboru ste preživeli tri neverjetne sezone, ampak letos se vam izteče pogodba. Kako naprej? Ja, po res treh odličnih sezonah pri ekipi Feri sem se odločila, da svojo kariero tudi tukaj podaljšam. Se mi zdi, da sem svojo igro popeljala na odličen in konkurenčen nivo. Čeprav moja izbira programa še ni končna. Če potrebuješ pomoč, pridi na informativne na Feri. Po pridobitvi informacij potrebnih za nadaljevanje študija na Feriju, se je Nina Planinšek odločila podpisati dvoletno pogodbo. Tudi ti lahko kariero nadaljuješ na Feriju in postaneš magister inženir oziroma magistrica inženirka elektrotehnike, računalništva, telekomunikacij, informatike, mehatronike ali medijskih komunikacij. Pridi in se prepričaj.